še zadnjo predavanje podajamo, Maco Logan. Torej, najprej sem zelo vesela, da sem prišla sem in spotoma sem prebrala že vse povzetke. Z veseljem sem pa prisluhnila vsem dosedanjim predgovornicam. Posebej pa pozdravljam tiste redke predstavnike moških, ki so danes tukaj, z upanjem, da bo čez 10, 20 ali 30 let mogoče ta sestava po spolu nekoliko drugačna na podobni konferenci. Torej, predno začnem, naj samo nekaj zamoto povem. Torej, danes, 7. marca 2013, smo se zbrale tukaj. Če bi se zbrale pred 400 leti, bi, ko bi nas zagledala inkvizicijska komisija, bila silno vesela, ker bi videla, kako ogromna gruča krivoverk se je nenadoma znašla skupaj in nemudoma bi naročili še dodatno enega rabija iz Meca, da bi lahko čim prej in čim bolj učinkovito očistili zla vse te čarovnice. Če bi se srečale v podobnem sestavu pred 200 leti na kakšni od znamenitih nemških univerz, bi prišel gospod znameniti filozof Georg Wilhelm Friedrich Hegel in bi svojemu tajniku svojo nejevoljo izrazil približno s takšnimi besedami. Kaj si pa drznejo ta ženščeta s parcialnim omejenim umom in kaj hočejo sploh v tem hramu učenosti? Torej, to bi bilo in to je naša kulturna dediščina, ki jo lahko spoznavamo v vsakem od naših referatov, pa ne glede na to, ali posega na področje naravoslovja, tehnike, jezikoslovja, družboslovja ali humanistike. No in zdaj bom prišla k predstaviti svojega prispevka. Predno bom se posluževala teh sličic, ki sem jih nekaj pripravila, bom pa povedala, da je ta današnji prispevek resnično zelo zožen na pol stoletja razvoja Fakultete za družbene vede. Nastal pa je na osnovi raziskovanja in študije, ki je bila pripravljena ob priliki 50-letnice te ustanove pod naslovom Spolna neenakost in znanost na Fakulteti za družbene vede. Zato, da ne bom preveč dolgo govorila, bom iz predgovora prebrala nekaj stvari, ki pa po svoje tudi pojasnjujejo, zakaj smo tukaj v takšnem stanju, kot smo. Bom kar brala. Glede na to, da sta se pred pol stoletja z ustanovitvijo Visoke šole za politične vede srečali dve tradicionalno moški trdnjavi, politika in znanost, je presojanje njunih medsebojnih odnosov, ki niso bili vedno najbolj miroljubni, posebej zanimivo tudi z vidika udeležbe tako imenovanega drugega spola v tej akademski postojanki. Podobno kot so bile ženske v zahodni civilizaciji tisočletja izrinjene iz političnega odločanja, jim tudi ni bilo dovoljeno tako imenovano aktivno državljanstvo na raziskovalnem in znanstvenem področju. Pravzaprav je treba tu dodati, na kar pozabljamo. Ženskam je bilo dovoljeno, da so nastopale v svoji tako imenovani naravni vlogi kot podporno osebje za nosilce razuma v ustvarjanju politike in tudi znanosti. Smele so čistiti posvečene prostore razuma, smele so kuhati, prati, skratka, tu so imele vso svobodo ustvarjalnosti, sveta po merah, ki so jih drugi določali. Če in ko so se poskušale polastiti premišljevanja, dvomov, ustvarjanja drugačnega znanja, ki so ga lahko delale na podlagi svojih, tako imenovanih parcialnih, delnih, manj vrednih izkušenj, so se hitro spustile različne materialne in simbolne zapornice, s katerimi se srečujemo še vedno. Tu sta družno delovali znanost in politika. In potem sta se v eni akademski ustanovi, takratni visoki politični šoli, srečali moško vodena znanost in moško vodena politika. In to v času, ko so ženske v Sloveniji, takrat že tudi sicer v Evropi, že množično vstopile v akademsko izobraževanje, ko so imele aktivno in pasivno volilno pravico, ko jim je bila ustavno zagotovljena enakopravnost, ko se je začenjalo razmišljati o odpravljanju napetosti med zaposlitvijo in družinskimi obveznostmi,
Torej, te obveznosti so se v začetni stopnji v javnem govoru, v zdravorazumskem diskurzu, vezane na ženske, ki se jih je enačilo z materami, seveda poročenimi. Udeležba v ustvarjanju novega znanja in sodelovanja v politični kuhinji pa pred 50 leti niso bili ravno usklajeni s tako imenovanimi ženskimi, normalnimi in naravnimi nalogami. Te dejavnosti so bile v celoti oblikovane po meri svoje, torej dejavnosti v produkciji razumskosti, ne, so bile v celoti oblikovane po meri svobodnega človeka, podarjam človeka, ki je bil osvobojen neposredno udeležbe v zagotavljanju in skrbi za potomstvo ter v negi vseh nemočnih. Obremenjenost z naravno, s tako imenovano naravno vlogo je bila tiha spremljevalka vseh žensk, v glavnem je še, posebej očitno tistih, ki so se zaposlovali s ciljem akademske karijere, kajti, kot je bilo pogosto poudarjeno in kar nedvomno drži, še vedno poslušamo, znanost potrebuje celega človeka. In če mora ta celi človek, poleg želene vloge, nositi še vlogo, ki nadrejenih ne zanima, ker ta pač ni sodi v zasebno močje in kaj se ženska sploh podaja v tako imenovano podganjo dirko z moškimi kot nosilci razuma, kot je to označil eden od pomembnih drugih sociologov pred približno 30 od malo prej leti, torej raje bi ženska skrbela za zdrav rod. Pa niso bili le moški znotraj raziskovalnih in političnih ustanov večinsko takšnih prepričanj, temveč so te priročne tradicionalne recepte v glavnem zelo cenili povsod. Zato za prvo pristopnice ni bilo lahko, vendar so Dantejevo opozorilo, vi ki vstopate, vsak upustite, upoštevali s pridržki. In tako so se odvijala medsebojna razmerja med enim in drugim spolom. Nadutost in oholost sta se zelo počasi umikali, na njuno mesto pa je stopalo razumevanje, spoštovanje drugega spola z počasnimi takimi staročevskimi koraki. Priznavanje raziskovalne enako zmogljivosti in znanstvene enako plodnosti, vse to zelo, zelo počasi prihaja v nosilce absolutnega uma. Delno se je to dogajalo v duhovno, načelno, podpornem okolju, od svetovne do državne in krajevne ravni, delno v manj prijaznih okoliščinah, ko so s tako imenovano evropeizacijo samostojne slovenske države oživele zamisli, ki so bile v začetku stoletja zelo žive in zelo zahteve, da je treba pravzaprav končno ženske vendar že spet vrniti nazaj tja, kamor po naravi sodijo, k čemu so pravzaprav tudi različne nove do znanosti prispevali in tako naprej, ali pa jih enostavno kar pustiti tam. Ta razvoj se ne meri, ta razvoj, torej vstopanje ženske se ne meri z dnevi, z meseci, z leti in te spremembe počasnega vstopanja, priznavanja dostojanstva ženskam tudi na področju znanosti, temveč se meri z desetletji ali celo stoletji oziroma stoletje. Torej 5 desetletij pa že zadošča, da se zaznajo spremembe v sestavi producentov, znanj, veden in tudi neposrednih uporabnikov znanstvenega znanja, torej da se razkrijejo smeri preobražanja tako z količinskega kot z kakovostnega kvalitativnega vidika. In zdaj bi prosila, če bi lahko prvo. Torej, zdaj pa prehajam na, bom zelo bežan pregled opravila, kako se je v desetletjih spreminjalo stanje na fakulteti. Torej, v prvem, od 1961 do 2011, v prvem desetletju od 61 do 71 je bil razvoj nastal zelo buren, ker je iz visoke politične šole prišlo do, potem do visoke šole za sociologijo, politične vede in novinarstvo in končno do fakultete za sociologijo, politične vede in novinarstvo. Začetek izobraževanja in tudi raziskovanja je potekal v znamenju spoznanja, kaj pravzaprav je objektivno, ki ga je že 1905 napisal nemški sociolog Georg Simmel, kot ga vidite, objektivno je enako moško in nisem motil in še zdaj je v glavnem takole vsaj 99 ali pa od 95 do 95 odstotkov objektivno je enako moško. Torej, srečali sta se moško vodena znanost in moško vodena politika, vse je bilo po meri moških, seveda razumljenih so strani teh nosilcev uma, tako, da je moški tisto ta pravo človeško bitje in ženska
Ženska je pa, tako kot je že Tomaš Akvinski, ki so ga silno častili tudi v tem prostoru, menil, da je ženska v bistvu ne uspel moški. Ne? Če se ni ravno posrečil pri spočetju, moški potem je prišel do ženske in to je nekaj, kar je pač manj vredno. No in ta, v bistvu ne, ta tunistična filozofija je pravzaprav v podstati še vedno zelo opazna. Torej, vse je delovanje pravzaprav bilo načrtovano in izvajano v skladu s to temeljno razliko med pravim človekom oziroma tistim nosilcem, glavnim in drugimi. No, v tem smislu je bilo, na dodiplomskem študiju je že prišlo do vstopa žensk, medtem ko na podiplomskem je šlo za izrazito moško zadevo, tam ima, recimo, v tem desetletju je bilo nič magistrov ženskega spola, pa 6 magistrov in doktorjev, nič ženskega spola in 3 doktorji. No, potem proti koncu desetletja se je število, vidite vse številke, gore bom šla hitro skozi, se je število zaposlenih že več kot podvojilo in med ženskami smo že imeli 1 predavatelja in 6 asistentov je bilo med asistenti. Zanimivo, bile so pa 3 lektorice. Od vsega začetka so pa lektorice imele svoj naziv, zaradi tega, ker ni bilo toliko lektorjev nasploh, kot je bilo lektoric. No, dejstvo je, da torej jaz sem vstopila na tole ustanovo 1965. 8. junija. No, in že kmalo bila sem polna prepričanja, ki sem ga izkusila tudi v času študija, da imamo dejansko enake možnosti. Mimo grede, moja raziskava je potrdila, da mnoge asistentke še tako mislijo, v glavnem dokler ne pridejo do naslednjih ovir. Ena od pomembnih ovir, ki je bila že danes omenjena in ki je vse raziskave po celem svetu potrjujejo, je pravzaprav spoštovanje tako imenovane biološke ure. No in ko sem sama prišla tudi do tega, čeprav mi niti 1 ure, ker sem imela zagotovljeno plačano varstvo, trpela moja ustanova, je prišlo do vprašanja, se je pojavilo tisto vprašanje, ne, kaj pravzaprav s temi ženskami, ki povzročajo same probleme, ko gredo recimo na porodniški dopust, mimo grede, zapisano je skromno število dni, ki jih je bilo v tem desetletju možno izkoristiti, je pa naraslo zelo, od 105 na 135 dni. No in tako me je spoznanje, da se je moškim štela odsotnost v služenju vojaškega roka kot normalna odsotnost, za katero se podaljša elekcijska doba, me je privedla do pravzaprav prve akcije v boju za dejansko enakost možnosti. No in na svoj 28. rojstni dan sem napisala univerzitetnemu svetu v Univerzo v Ljubljani lepo prošnjo za utemeljitvijo, zakaj je potrebno ženskam, asistentkam, materam to dobo, ko so na porodniškem dopustu, čeprav lahko kratka, odšteti. No in uspeh je bil, se je to priznalo, ker se verjetno ne bi ostala na tej ustanovi, kajti za ženske, ki niso pravočasno opravile magisterija in doktorata, so veljala zelo stroga pravila in je bilo treba prej ali slej, oziroma čim prej oditi, medtem razen, če je katera imela izjemno pomembnega in močnega, tudi politično dobro zasidrenega mentorja, je lahko ostala s tem, da so prevedli naslove in tako naprej. Ampak veljalo je pravilo, ne, da se ženske, kot bi rekel spoštovanje pokojni kolega, pod glavijo dirko nekaj naj ne spuščajo. No, gremo naprej, drugo desetletje, od 72 do 81. Samo na kratko, kot vidite zgore, omenjam, kaj se pravzaprav v svetu takrat dogajalo. Namreč izredno pomembno vlogo je imela organizacija, in še ima organizacija Združenih narodov, torej s tem, ko je leto 75 določila kot mednarodno leto žensk in potem celo desetletje. Si predstavljate, celo desetletje za ženske. In moji moški kolegi so bili resnično zelo presenečeni, da si drzne ena taka pomembna svetovna organizacija nekaj takega storiti in me je eden vprašal, da je pa leto moških, recimo že takrat 75. leta, ne, jaz sem mu zelo lepo odgovorila, vaša so bila stoletja. Takrat še nisem vedela, da so bila tisočletja, zdaj natančno vem, ker je obilvi znanstvenica to raziskala in natančno dokumentirala. Ne?
Torej, vaša so bila tisočletja, naša, mi imamo pa končno prvo leto še, ne, potem desetletje. Skratka, zelo pomembno je, da je v bistvu to, da ženske povzročajo zmedo in da so tako imenovane troublemakerice, da so povzročiteljice stalnih nekih problemov, da je to postalo ne samo svetovni pojav, ampak svetovni problem. Svetovni problem, ki ga v bistvu zdaj že skoraj 40 let imajo bolj ali manj odkrito na mizah posod. Vprašanje pa je seveda, koliki meri potem pride tudi do spreminjenja. No, skratka, na te moje ustanove, na fakulteti za družbene vede, takrat i FSPN, FSPN je bila 400 letja, je prevladovala tako imenovana racionalna znanost, torej to je znanost, ki, iz katere so tudi, recimo, če so v preteklosti, kakšne sociologinje pomembne stvari kaj delale, so jih pravzaprav izgnali. Racionalna znanost na področju sociologije je pomenilo to predvsem, da ženska pravzaprav ni smela zahajati v tiste teme, ki niso bile dovolj resne. Dovolj resne po meri prvega spola. No, ženske, torej to znanost, ki je bila videna skozi moško izkušnjo, skozi moška očala. Mislim, ta problem, to zadeva problem spoznavno teoretskih izhodišč, problem predpostavk in tako naprej. To so silno resne stvari, s katerimi se bo treba še zelo, zelo intenzivno tudi prihodnje ukvarjati. No, ampak izkušnja je bila takšna in tudi mnogi moški kolegi so se v Ameriki napajali, v Združenih državah Amerike, napajali z znanjem na pri najbolj svetovno bleščečem sociologu, za katerega je pravzaprav bilo nujno, da moški ima v družbi jasno, instrumentalno, odločno vlogo, ženske imajo pa vlogo emocionalno, čustveno, ne, da obdržijo najrazličnejše konflikte, napetosti, vojne in tako dalje, vse negativne posledice, ki jih moški red ustvarja. Torej, splošno prepričanje na fakulteti za sociologijo politične vede proti koncu te dekade, ki ga je meni, ko smo se trudili eno leto z interdisciplinarnim projektom, ki je zadeval zaposlovanje ženske, spreminjanje družine in tako naprej, je bilo, da je to neresna tema in da tako resni ženske, kot sem se že do takrat pokazala, to pravzaprav ne pritiče. Skratka, neresne teme ne sodijo k resnim znanstvenikom, ne glede na spol. Torej, kot vidite iz številk tam skoraj, smo do konca desetletja imeli že prvega ženskega izrednega profesorja, imeli smo že celo od treh prvega docenta, potem smo imeli 7 od moških, od 8 asistentov žensk, potem 3 lektorice so še vedno ostale, imeli smo pa tudi od leta 1870 naprej ženskega tajnika fakultete. No, to je zelo zanimivo za te, ki se ukvarjate bolj z jezikoslovjem. Namreč pojem tajnica je bil ustaljen v slovenskem jeziku in je pomenil hierarhično nižjo stopnjo, torej oseba, ki upravlja predvsem administrativno-organizacijska dela. In ko se je pojavila ženska oseba, diplomirana pravnica na položaju tajnika, pazite, ker tajnik je bil vedno tajnik univerze, tajnik fakultete in tako naprej, to je bil moški. To je bilo hierarhično zelo visoko mesto, pravzaprav vezni člen med znanstvenim in potem strokovno podpornim osebjem. In tako sem šla prav pogledati v svoje stare odločbe, jasno piše tajnik fakultete. Ne? Torej, imeli smo tajnika zaradi tega, da ne bi kdo zamenjeval tega položaja s tajnico. No in potem mislim, da se je našla rešitev recimo v sekretarju in sekretarki, ona tajnica postala. No, sama sem pa tudi nekaj kolegica Katja, skratka začelo se je v okviru nekaterih predmetov, o čemer bo še malo kasneje spregovorila, nekako vtih utapljati zanimanje za drugi spol. Predvsem pod vplivom zunanjih okoliščin, to poudarjam, kajti znotraj znanstvene okoliščine niso bile naklonjene tej problematiki ali pa zanimanju. Prosim naprej. V naslednjem desetletju, v tretjem desetletju, to je desetletje, ko vidite zgoraj z majhnimi črkami bolj napisano, ko je dejansko prišlo prav vstopanje žensk v znanost in pospeševanje tega vstopanja med ključne člene v tako imenovani najrobijski dolgoročni strategiji za izboljšanje položaja žensk do leta 2000, torej od leta 1985. No in v tem okolju, torej, ko je svetu bil problem, kako povečati vlogo žensk v znanosti, ko so se tudi prve
Celostne raziskave, zlasti pri angleških sociologinjah, delno pri nemških, pojavljene na tem področju. In ko smo v Sloveniji imeli pravzaprav družbeni projekt humanizacije odnosov med spoloma, torej je bilo na FSPN tako, da se je vsaj pri nekaterih predmetih začelo problematizirati, kaj je pravzaprav empirična podlaga za človeka. Ne, za človeka. No, in ta preprosta zgoraj formula, človek je bil v družboslovju in glavno tudi humanistiki razumljen, torej kot sem prej rekla, pomen moškega. Torej, en človek je enako krat moški krat moški, ena krat ena. No, in to, da se je o ženskah, koliko se je o ženskah govorilo, recimo sem pregledala strahotno resna dela, ki so bila taka bela, najsodobnejša in tako naprej. In recimo v enem delu enega eminentnega slovenskega družboslovca sem na eni in pol strani našla recimo o tem o ženskah zapis in kako, v kakšni vlogi ženske so problem sodobne družbe. Pazite, 70-ih in 80-ih leti. Ženske so problem sodobne družbe, ker opuščajo svojo vlogo v družini in povzročajo potem napetosti v družbi. Torej, zoper takšno pojmovanje, ki je bila neeksplicirana predpostavka cele vrste raziskovanj in cele vrste in interpretacij, torej zoper to sem prav sama in začetek nekaterih kolegic, smo začeli z ena plus ena je enako ena, torej upoštevati je treba oba spola. In to se je potem na dodiplomskem študiju pokazalo tako, da so se zlasti v drugi polovici tega desetletja pojavili izbirni predmeti na temo, ki so gor na temo spolov, o tem bom kasneje še spregovorila. No, imamo pa tudi že do konca desetletja, torej pred 22 leti, kot vidite, od 19 lahko berete, ne? Od 19 letnih profesorjev imamo dva letna profesorja ženskega spola, potem imamo 6 izrednih profesorjev ženskega spola, 6 docentov ženskega spola, 9 namerno uporabljam te oznake, ker so se uporabljale v uradnih dokumentih. Ne? V osebnem pogovoru v glavnem smo se vedno ženski asistenti, ženski docenti, ženski profesori trudili, da smo pojasnjevali, da smo še vedno ženskega spola, torej drugačni, ne? Kot je smo prej slišali. No, zelo pomembno vlogo je tudi za FSPN odigral projekt mladih raziskovalcev z leta 85, prosim naprej. Zelo zanimivo in burno je bilo četrto desetletje v razvoju te fakultete. No, da ne bom ponavljala tistega, kar je bilo že danes omenjeno, torej Helsinška in tako naprej, Slovenska komisija, omenila bi pa to četrto svetovno konferenco o ženskah, kjer je bilo eksplicitno poudarjeno, da so človekove pravice tudi ženske pravice. No, zanimivo pa je, da se je v času tega četrtega desetletja razvoja fakultete, ki je v tem času na začetku desetletja postala tudi fakulteta za družbene vede, je opustila prejšnji dolg naziv malo skrajšan. No, torej na začetku, torej v tem desetletju so se pa že v ZDA in tudi v drugih državah pojavljali prvi organizirani nastopi zoper doseženo emancipacijo žensk na vseh področjih. To je vedno potem tudi v znanosti. To so se različna fundamentalistična gibanja, ki jim ni ustrezalo, da imajo ženske enake pravice. No, pomembno v tem desetletju je bilo to, da sta nastala, kot vidite, leta 1994, dva žensko vodena raziskovalna centra, torej od vseh 23. Pet je pa v tem desetletju dobilo ženske predstojnice. No, in potem od leta 82, torej 30 let je že 30 letja, kar pravzaprav neprekinjeno je več žensk med diplomanti. Prosim naprej. Zadnje desetletje od 2002 do 2011
Torej, v Evropski uniji je potrjena diskriminacija žensk v znanosti, na to temo je bilo v tem desetletju več konferenc, najprej za zahodne, potem za vzhodne in za vse in tako naprej. No, v Sloveniji je pomemben pristop v EU v tem smislu, da je pravzaprav tista bolj ali manj prikrita retradicionalizacija nekako bila ustavljena, vsaj formalno, na, kako bi rekli, na latentni ravni deluje naprej težnja po retradicionalizaciji. Torej, med zaposlenimi je prišlo do sprememb, kot vidite, postopno imamo več rekla, drugega spola poleg prvega. Bi vas rada samo na številko pri docentih, pri takrat že docentka opozorila, prav posledica tega vstopanja žensk bolj množičnega na magisterski študij in potem njihovega doktoriranja, kar je povezano tudi s projektom mladih raziskovalcev, je recimo, da imamo v tem desetletju več docentov, več docentov od docentov, no potem je, zanimivo pa je, da se pa na ravni asistentov pokaže pa upad žensk, kar je pa že pravzaprav posledica tudi spremenjenega načina izbiranja mladih raziskovalcev in tako naprej, kjer se bojo spet lahko spolno pristranske odločitve bolj pojavljale, kot so se doslej. No, izredno pomembno je, da smo v tem desetletju po 42 letih dobili prvo žensko dekana, ampak ker je bila oznaka dekanja že v 90 letih zaradi tega, ker so že na nekaterih drugih fakultetah ženske takrat imele ta položaj, vsaj začasno, se je tudi pri nas potem prijel pojem dekanja. Zdaj pa zelo na hitro v nekaj minutah samo še o vstopanju problematike spolov v dodiplomsko izobraževanje, raziskovanje in potem. Skratka, zakaj še je to zelo pomembno? Zaradi tega, ker v bistvu družboslovne raziskave, ki so spolno občutljive, omogočajo, da se ozaveščajo ženske na vseh področjih znanosti in tudi drugod in na vseh stroka znotraj znanosti o tem, v kakšnem položaju pravzaprav so. Raziskovanje tega, kot smo videli in pri vseh prvih treh govornicah, je tisto, ki pravzaprav odpira oči. Ali, če povem z eno prispodobo iz naravnega okolja, vedno si predstavljam raziskovanje kot hojo po gričevnatem svetu. Prideš do prvega grička, aha, kot ko si spodaj pa misliš, bom dosegel vzorje, konc, bo hoje. Prideš do tistega grička, pa vidiš, da je še ogromno novih gričkov in potem gre ta neraziskovalna pot, tako od enega vrha preko doline do drugega vrha in tako naprej. No, skratka, v prvem, glede teh desetletij, bom šla zelo hitro, v prvem desetletju ni bilo nič, moška znanost totalno praktično, tiste asistentke, ki smo, smo tudi, oziroma asistentka, tudi je potreba sprejeti v bistvu to, kar je tudi takrat znanost veljevala. Nismo imeli drugih virov, recimo, ne? Torej moško vodena znanost. V drugem desetletju se je začelo bolj prikrito vključevanje v tradicionalne predmete, poudarjam. En vidik je bil vključevanja bolj ali manj prikritega v tradicionalne temeljne predmete, to recimo socialna in politična antropologija, pa obča sociologija, no predvsem pa je sociologija družine bila tisti prostor, ki je imela, glede na to, da nekako ni bila nevarna, ne, ker je družina tako in tako sodila ženskam, tisti prostor, kjer se je pravzaprav lahko že problematika spolne družbene, poudarjam družbene neenakosti spolov vnašala naprej. V tretjem desetletju je prišlo, se je nadaljevala praksa, torej pri tradicionalnih predmetih, zanimivo pa je, da se je v tem času pri sociologiji znanosti in znanja pojavilo zelo resno zanimanje tudi za problematiko drugega spola. Mimo grede, zelo je pomembno od tega, kdo je nosilc ali nosilka kakšnega predmeta. To bomo potem videli in tukaj je bil dr. Kjeden nosilc, ki je to vnašal in tako se tam začelo. Nadaljevalo se je pa z vrsto, to je bila druga polovica, potem 80 let zlasti, z vrsto posebnih, novih, izbirnih predmetov. Naj poudarim, da pravzaprav o tej zadnji reformi, ne bomo kasnije bom povedal, ampak v glavnem je bilo tako, da vsi ti novi predmeti, vsebinsko popolnoma novi predmeti, ki so zadevali obravnavanje
obravnavo družbene neenakosti spolov, niso prišli pri koroni izbirnih predmetov, niso prišli temeljne predmete. Temeljni predmeti so ostajali rahlo okuženi s tem, ali pa, kot bomo videli v najnovejšem času, praktično se še tista zdravi, tista okužba na podiplomski ravni. Prosim naprej. V četrtem desetletju, kot vidite, je ta problematika vstopala pri nekaterih torej posebnih predmetih, socialna demografija, sociologija in politologija vojske. No, mimo grede, ker imamo na doktorico Ule tukaj, socialna in politična psihologija je bila od kar je ona prevzela, to odprta za to problematiko in tudi tu ostala, tudi ob sodelovanju drugih moških. No, novi predmeti, ki so pa bili izrazito težiščno usmerjeni na neenakosti spolov, ne, sociologija spolov, seksizem, telesnost, čustvenost, socialna zgodovina žensk v Sloveniji, feminizem in sociologija in tako naprej. Torej, od spoda je pa kateri drugi predmeti, recimo, ki so se v četrtem desetletju pojavili, ki so vključevali to in tudi pritegovali veliko pozornosti. No, celo na področju, torej, poudarjam, ne, da se je to v glavnem v okviru sociološkega študija in sociološkega raziskovanja dogajalo. Šele po koncu, v bistvu v četrtem desetletju se je začelo tudi politologijo vključevati, recimo s predmetom nova političnost in tako naprej. No, 92. leta to ni napisano, pa se mi je zbrisalo, je pa bil prvi podiplomski program Seksizem kot vsakdanja tradicija, ki je do leta 2008 trajal in je bil tudi usmerjen. Še 2-3 minute, še prosim naprej. Torej, v petem desetletju, to je to zadnje, do leta 2011, tradicionalni temeljni izvirni predmeti z redkimi izjemami postajajo v okvirih tako imenovane čiste znanosti. Zanimivo pa je, da kada enkrat je pa se zgodilo, da je iz tujine, iz Anglije bil en nosilc, pa so delavec pri enem takem predmetu pomembnem, pa je on našo problematiko spolov, medtem ko domači nosilci se niso pustili, kako bi rekla, zavajati. No, povečalo se pa je zelo število novih predmetov s težiščem na družbeni neenakosti spolov, tu imate nekaj napisanih. No, zdaj stanje po bolonjske reforme, oziroma naslednjo, prosim, sličico. Je že, dobro, hvala. Torej, v drugi polovici tega zadnjega desetletja razvojnega je torej, nov način podiplomskega doktorskega študija in tukaj vidite napisano, fakulteta FDV koordinira na 24 področji, humanistika in družboslovje od 2009 naprej. No, zanimivo je, ker sem raziskovala tale temeljni predmet za vsa področja, ki jih koordinira na tem področju humanistika in družboslovja, teorije družbe. Torej, v prejšnjih oblikah podiplomskega študija je sociološki temeljni teoretski del vključeval del recimo sociologija, sociološka teorija in neenakost spolov. Zdaj več tega ni, sem pregledala. So sami moški nosilci in v temeljnem predmetu, ki ga vsi poslušajo, tega ni nevidnost, pravzaprav tem družbene neenakosti spolov, sem tudi spraševala doktorske študentke, ali nič ne slišite tega in tega pri tem predmetu, kako se to bi ja morala biti sestavina normalna. Ne, žal ne slišimo. Če pa se že kaj kakšen spol pojavi, je pa spet kakšno tako napol, a veste, napol hihitanje, napol pa če še to nekaj ni pomembnega, ne? Žal, v začetku 21. stoletja. No, in tukaj pridemo do zelo resnega vprašanja, ki mislim, da je za bodočnost potrebno ga skrajno resno tudi upoštevati. Namreč, ali se bo še naprej pravzaprav neke vrste paralelni teoretski razvoj pojavljal, da bomo imeli na eni strani tako imenovano neutralno, spolno neutralno, recimo znanost, družboslovno, ne? Na drugi strani pa v bistvu getu, ki ga trenutno recimo tudi študiji spolov predstavljajo ob tem, da imamo temeljni predmet očiščen od problematike spolov, torej na eni strani v bistvu neutralna, obča, resna, ne, teorija, na drugi strani pa
v bistvu getoizacija. Ali drugače postavljam vprašanje, ali se bo ta angleški pojem je lep in gendering, torej v bistvu vnašanje ali integracija, vključevanje dimenzije spolov v vse predmete, na vsa področja. Ali bo to šlo, ali se bo to nekako bolj resno vzelo, ali pa bomo imeli nekako eno glavno mainstream, glavni tok, pa potem nek stranski tok. Ne? Mislim, se moramo ob vseh procesih, ki potekajo v svetu, pravzaprav zaviranja nadaljnega izenačevanja možnosti podarja, da se moramo zavirati tega kot zelo resnega znotraj znanstvenega vprašanja. No, torej, tukaj ste lahko prebrali, kako in kaj, ne? Jaz bi samo še naslednje, pred tem bom pravzaprav počala, če naprej. Kaj se je pokazalo? Mislim, da so tudi današnje nekatere druge govornice nekako že tudi posredno dale podporo temu, kar se je pokazalo. Vključevanje spolne dimenzije po diplomskem izobraževanju. Torej, praviloma so to vnašale ženske, tako na dodiplomskem kot na podiplomskem. Bodi si potrjene predmete, bodi si izvajanje novih predmetov. Izredno redki moški pedagogi so znanost o človeku obogatili z razlagami, ki upoštevajo dva spola. Splošna značilnost, torej na do diplomskem in po diplomskem je nosilke novosti so predvsem ženske. Ženski profesorje so pa v teku pravzaprav tega zadnjega desetletja tudi postale profesorice. Prosim. No in tako pogledajte, v pol stoletja smo v bistvu prišli do tega, da je gospa asistent postala asistentka, gospa doktor je postala doktorica, čeprav smo tudi danes še večkrat slišali to bolj z navade, ne, doktor pa in ta, in gospa profesor je postala profesorica. Zdaj, hvala za pozornost. Jaz sicer imam še nekaj sličic, ki pa v bistvu niso tako pomembne, ker kažejo samo škarje in nekatere druge stvari, ampak verjetno je treba upoštevati latinski red primum vivere, rende filozofari, nismo imeli obratni vrstni red in zato, da bomo lahko nadaljevali delo v sekcijah, vedno se moramo malo prečati. Hvala za pozornost.